Vlogo trgovcev neprestano oblikujejo tehnološki razvoj, spreminjajoče se potrošniške navade in globalna ekonomija. Prisluhnite vizionarjem, kjer določamo meje sedanjosti in prihodnosti. Dobrodošli v novi epizodi podcasta Vizionari. Moje ime je Tina Zafret in zelo vesela sem, da imam danes dve dragi dami, odlični sogovornici na temo sodobnega trga dela. Uspešno delovanje trga dela je ključno za gospodarski razvoj in blaginjo družbe. In v naslednjih minutah bomo raziskovali, kako se trg dela spreminja, kakšni so trenutni izzivi in kako se lahko tako podjetja kot posamezniki prilagajamo tem spremembam. Dragi dami, Saša Boštjančič, ustanoviteljica in direktorica zaposlitvenega portala Optius. Pozdravljena. Zdravo. Nataša Lukančič, kadrovska direktorica v Mercatorju. Pozdravljena. Kako sta? Odlično. Odlično. Top. Mislim, da je vajna tematika, tako da verjamem, da bomo sproščeno zaplavali v današnjo epizodo. Saša, sodoben trg dela, kakšen je? Trg dela se spreminja in prav je tako. Ne? Zdaj, trenutno imajo delodajalci še posebne izzive. Takih izzivov se mi zdi, da v času, odkar smo samostojni v Sloveniji, ni bilo. V Sloveniji lahko trenutno govorimo o hudem pomankanju ustreznega kadra in moje izkušnje kažejo, tudi podatki kažejo, da ima več kot 80 oziroma 90% delodajalcev v Sloveniji težave, izzive za privabljanjem ustreznega kadra. Razlogov za to je več, mogoče naštejem. Ja, prosim. Razlogov za to je več, mogoče se mi zdijo trije tako najbolj ključni, ki so v bistvu mogoče tudi na mestu. A ne? Prvi je ta, se pravi, demografske spremembe. Verjetno vsi vemo, oziroma smo že prebrali, da postajamo starajoča se družba tudi kot Slovenija oziroma Slovenci. Poprečna starost Slovenca je 45 let. Zdaj se veliko pogovarjamo tudi o zaposlovanju. Tu je delovne sile, naprimer, v Filipincih. A ne? Poprečna starost Filipinca je, naprimer, 25 leta. Ne? In vsako leto v Sloveniji umre več kot 4000 ljudi, kakor se jih uspe roditi. In če potegnemo črto, naprimer v generaciji, ko sem se jaz rodila, pa Nataša za mano, takrat je bila, ne vem, generacija otrok 35 tisoč, danes je generacija otrok 18 tisoč. Kaj to po domače pomeni? Dejansko ni delavcev, a ne, jih tudi ne bo, ker se niso rodili. To je eden izmed razlogov, pa mogoče sam še dva povem. Drugi razlog je seveda nizka brezposelnost. V Sloveniji spet beležimo že nekaj mesecev zapored rekordno nizko brezposelnost, samo 5%. In pa tretji razlog je pa še vedno neka gospodarska rast. In če gospodarska rast, vsi delodajalci zaposlujejo, mala, velika in srednja podjetja, tako kot Mercator. Pa ko govorimo, da delovne sile ni, a ni specifičnega kadra, torej imamo po določenih branžah razliko, na kak način vidiš? Zdaj, bolj se pogovarjamo o pomankanju ustreznega kadra, okay. Se pravi o kadru z ustreznimi znanjami in pa kompetencami. A ne? Zdaj, ena taka fajn raziskava, ki je naredi vsako leto, oziroma anketa, ki je naredi vsako leto Zavod za poslovanje, to je poklicni barometer, zelo lepo pokaže. A ne? Od 183 poklicov jih je kar 109 primanjkljaju, oziroma 108. Okay. In to so poklici, ki že nekako že vemo, da so v pomankanju, če jih mogoče sem na hitrico naštejem, to so poklici z področja zdravstva, nege, gostinstva, prometa, informacijsko-komunikacijskih tehnologij in podobno. Tako da, ja, prav bi bilo, ne, se mi zdi, če se mogoče dotaknem še tega, kaj si mladi želijo, ko se odločajo za poklice, a ne, a se mi zdi prav, da bi se več pogovarjalo o tem, da si mladi izberajo poklic, ki bi ga radi upravljali, vendar bi bilo prav, da pogledajo tudi, ali pa se pozanimajo, ali pa preberajo, preštudirajo, kjeri so poklici prihodnosti in kako ohraniti zaposljivost, postati zaposljiv in hkrati na drugi strani, kako zadostiti tem potrebam, ki jih delodajalci na trgu dela imajo, ker konec koncev vsi želimo neki prispevek družbi in pač želimo neki početi in delati tisto, kar imamo radi, predvsem pa tisto, kar tudi trg dela potrebuje.
Super. Zdaj, Nataša, Mercator je definitivno eno izmed večjih delovnih okolij v Sloveniji. Trenutno nas je okoli 8000. Torej, verjetno se tudi mi soočamo s temi izzivi. Na kak način, kakšni so odgovori na vse to, kako pristopamo? Zdaj soočamo se zelo podobnimi izzivi, kot jih je že Saša navedla. Tudi v Mercatorju je demografska slika tista, ki nam ne govori v prid. Tudi mi smo povprečju stari 45 let, koliko povprečen Slovenec. Kar to pomeni, da zadnje obdobje, predvsem zadnja leta, beležimo številne upokojitve, kar je za nas zelo pomembno. Upokojuje se tako imenovana zlata generacija poslovodi. To so poslovodje, ki so res takrat, ko so končali svoje šolanje, imeli nek zelo pomemben poklic, pomembno poslanstvo. Tega danes ni. Kar dodatno vpliva na neko razvrednotenje poklica, je tudi deregulacija poklica, ki je bila sprejeta pred leti, kar pomeni, za poklic prodajalca ni potrebno obvezno zaključena srednja šola, ki ti prinese poklic prodajalca, ampak si lahko karkoli drugega, da pridobiš izobrazbo. To na drugi strani za nas, kot delodajalcev v trgovinski panogi, pomeni, da je potrebno že v sklopu onboardinga poskrbeti tudi za to, da tako osebo, ki nima predhodne ustrezne strokovne izobrazbe, mi usposobimo in dobro pripravimo, da lahko uspešno dela pri nas. Tako da mi kot največji delodajalec, ja, v trgovinski panogi, ki je zahtevna, ima tudi neugodne delovne pogoje, ker vemo, dela se dopoldan, dela se popoldan, dela se v soboto, delalo se včasih tudi v nedeljo, ampak ta nedelja se zelo hitro pozablja, zdaj je sobota tista, ki predstavlja marsikomu izziv, ker na ta način si na nek način razbiješ vikend in prost čas z družino. Tako da nam predstavlja res ta situacija, ki je Saša omenila na trgu dela, kar precejšen velik izziv. Tako da trg dela je izropan, strinjam se Sašo, ni izropan na način, da ljudi ni. Tudi 5% brezposelnost pomeni, da nekaj ljudi na zavodu je. So pa to ljudje, ja, ki nimajo bodisi ustreznih kompetenc in usposobljenosti, ali pa so to ljudje, ki so pač na zavodu iskreno že toliko dolgo časa, da enostavno njihova ponovna integracija v delovno okolje ni možna. Tako da v Mercatorju te izzive rešujemo predvsem, ja, bodi si z zaposlovanjem tujcev, koristimo in pomagamo sistem, veliko rešujemo sami na način internih prekvalifikacij, torej tako, kot sem že preomenila, bodi si z osebo, ki nima ustrezne izobrazbe, predvsem pa za ključne pozicije, kot so namestnik, poslovodja, mesar, izvajamo interne programe prekvalifikacij. Torej imamo sodelavce, ki imajo znanje, imajo izkušnje in nam pomagajo, da nekoga, ki ima motivacijo, uspešno prekvalificiramo za nas deficitarne in ključne pozicije. Jaz bi mogoče tukaj nekaj še dopolnila Natašo, ker se mi zdi res tako pomembno podatek, ki je Nataša tudi povedala. Fajn je, da mogoče vemo. Zdaj trenutno imamo, kakor sem jaz prebrala zadnji podatek, 47000 registriranih brezposelnih oseb. Sliši se veliko, ampak po drugi strani pa nekaj moramo vejati. V Sloveniji govorimo na ravni brezposelnosti, ko smo na meji 60000 oseb. Torej pomeni, da res nimamo, se pravi, te bazeni so dejansko prazni, tako se pravi v evidencah zavoda za zaposlovanje, kot pa, če potem posledično povemo, a ne, tudi kot so državah bivše Jugoslavije, kot je lahko Nataša povedala, tudi te, tudi te baze so prazne in ja, delodajalci imajo tukaj danes kar velike izzive. In mogoče bi pa sam še eno stvar dodala, ampak zares za to situacijo ni nišče kriv. No, to se mi zdi taka pomembna informacija. Situacija je, kakršna je, in s to situacijo se sooča samo Slovenija, ampak cela razvita Evropa. Definitivno, ja. In bo še ostala nekaj časa sigurno z nami, Ana. Tako. Omenila je sta tujce, torej tuje delovno silo. Kaj je to eden od odgovorov potem tudi na vse te izzive in o kateri tuji delovni sili govorimo trenutno? Mogoče bi jaz tukaj kar tako vod naredila. No, vem, da imaš super izkušnje. Ja, jaz sem zdaj tako še zelo svežo izkušnjo in sicer prav, kar sem prišla iz Indije, kjer smo bili na službeni poti, nas je šlo 10 kadrovskih menedžerjev. Namen tega potovanja je bil, da se srečamo s to indijsko delovno silo in moram reči, da glede na to, da nisem imela nobenih informacij o tej indijski delovni sili, sem mnenje
Sloveniji zelo spremenila. S tem pa, da moram pa nekaj pa vsem podariti. Ne? Mi smo bili to v južnem delu Indije, se pravi, to je ta del Kerala, kjer je najbolj razviti del Indije. V tistem delu živi 35 milijonov Indijcev. In zanimiv podatek se mi zdi pa tole. No? Večinoma so to ljudje tam, kam je končano srednjo šolo, šolanje brezplačno, znajo angleški jezik. In tudi ta del Indije je najbolj razvit tudi v smislu digitalizacije, robotizacije, umetne inteligence. Skratka, oni, te ljudje, ker pač nek bav-bav ni, ne, te ljudje so pač taki, kot smo mi. Ne, in za to razliko, da imajo pa strašno željo, da grejo s trebuhom za kruhom, da jim je tujini boljše kot doma. Ker naprimer, jaz, ko sem se pogovarjala z enim programerjem, ne, ki nas je pač vozil z avtom, ne, cel teden, programer je tam zasluž, delo je kot šofera, ne, tam od med 30, 60 oziroma do 100 evrov na mesec. Zanimiv se mi zdi potem tudi še ta podatek, ne, bila sem tudi na Filipinih, tako da sem se znala tudi s to delovno silo in moram reči, da je to delovna sila, ki se ji ne smemo bati in nam lahko nekako samo, to bom rekla, to medkulturno sodelovanje in to, da prihajajo ljudje od drugod, nam lahko to podjetje, nas to lahko samo bogati. Bi pa želela samo še to podariti, jaz, ki kot poznavalka trga dela, res rada srečujem, in socialna delovka po poklicu, rada srečujem različne ljudi, različne kulture, to je bil moj namen, a ne? Namen obiska teh okolij, se pa s tem neposredno ne ukvarjam, za poslovanjem tuje delovne sile. Ok, torej eden od govorov je tudi tuja delovna sila, kjer je seveda pomembna zelo integracija potem v neko naše okolje ali pa v slovenska okolja. Kako to nagovarjamo pri Mercatorju oziroma ali imamo in kakšne pristope imamo, da bi se tujci čim bolj domače in čim bolj hitro integrirali v naše delovno okolje? Zdaj, na začetku odgovora se bom navezala malo na Sašo in na tujo delovno silo, da tudi Mercator se poslužuje to vrstnega zaposlovanja kot eden od odgovorov na trenutno situacijo na trgu dela. Mi imamo trenutno v Mercatorju preko 1200 sodelavcev, ki imajo tuje državljanstvo in kar preko 500 delavcev, ki so pri nas na delovnem dovoljenju iz različnih držav, seveda ja, pri nas prednjači države bivše Jugoslavije, tako da mi se predvsem poslužujemo zaposlovanja Bosna, deloma tudi Srbija. Imamo tudi 14 kuharskih pomočnikov iz Nepala. Tako da tle potrjujem to, kar je Saša prej navedla, ja, to so zelo mladi delavci, zelo motivirani, prijazni, kar moram reči tudi z vidika kadrovske, ko se s kolegicami pogovarjamo, res kapo dol vsem, ki se odločijo, odidejo s trebuhom za kruhom v popolnoma nov svet, zato da sebi in družini mogoče na dolgi rok priskrbijo neko boljšo prihodnost. Tako da ja, ta delček je poznan tudi v Mercatorju, že kar nekaj let se tega poslužujemo, mi sami zaposlujemo tujce, delno nam pomaga agencija pri tem. Je pa tukaj ključna integracija. Pri tem, da opažamo, integracija sodelavcev iz bivše Jugoslavije je mogoče lažja. Velika večina od njih že ima nekoga v Sloveniji, je to stric, teta, mogoče pride najprej mož, pa potem za njemu žena. Tudi mi smo zelo naklonjeni temu, kolikor zaposlimo moža in ima on interes pripelja tudi ženo, ponudimo in omogočimo tudi ženi zaposlitev. Tako da njihova integracija je lažja. Kar je pri nas pomembno, je predvsem seveda, da res skrbimo in spodbujamo učenje in rabo slovenskega jezika. Smo trgovsko podjetje, smo v komunikaciji s strankami, tako da je to pomembno. Integracija kolegov iz Nepala ali tudi iz drugih držav, ki so na skladišču, pa je težja. Predvsem zato, oni res govorijo lepo angleščino, tako da sporazumevanje je možno, je lepo. Na drugi strani za nas pomeni najprej prilagoditev vseh izobraževalnih, onboarding materialov, da jim je lažje. Tudi potem naredimo mogoče kar s pomočjo malo piktogramov in slikic tista osnovna delovna navodila v angleškem jeziku, da jim je lažje. Primer s kuharskimi pomočniki je res bil, mi smo bili z njimi, oni so bili v trening centru mesec in pol. Kar pomeni, vsak dan so imeli zraven sebe prodajno trenerko, da je pomagala pri prevaju angleškega jezika. In čisto z njimi smo se ukvarjali tudi z vsakdanjimi stvarmi, kot so, kakšne so prehranjevalne navade v Sloveniji, kakšne so verske navade v Sloveniji. Skupaj smo šli do postaje, da smo nabavili urbano za te sodelavce, ker oni so pač, bili bom rekla tako na začetku, zelo skromni. Oni niso vprašali sami, ampak so prvi dan vsi prišli daleč peš v službo.
Tako da tle še le potem, ko smo se začeli pogovarjati, smo opazili, koliko res rabijo, da imajo širine, ob sebi nekoga, da spoznajo kulture, navade. Ko smo skupaj kupili Urbano, šli na prvo trolo skupaj do lokacije, kjer živijo, potem je bilo vse lažje. Tako da pri njih je res treba več tega truda, predvsem vložiti v to, da spoznajo kulturo in Slovenijo kot tako. Tako da, ampak ta trud na dolgi rok se splača, vsi so še z nami, so zadovoljni. Ravno zdaj delamo napredovanje naprej na samostojnega kuharja na Toploteki, tako da ob tem pa omenim dejstvo, ja, ne da so samo mladi, so tudi vsi visoko izobraženi, to so vsi posamezniki, ki so imeli res bogate kuharske izkušnje, med drugim so delali po hotelih v Dubaju, Abu Dhabiju, tako da res izkušena, dragocena delovna sila. Jaz bi mogoče tukaj, če lahko dopolnim, mogoče za tele Filipince bo še tudi bolj konkretno vema, ne? Oni so tudi vzgojeni, ne? Naprimer, mi moramo vedeti en podatek, Filipincov je 110 milijonov, od tega jih je 4 milijone brezposelnih, poprečna starost Filipinca je 25 leta. Ne? In oni so vzgojeni v tem duhu, da grejo s trbuhom za kruhom. Njim je to čas in tudi njihova vlada nekako to spodbuja, ker s tem, ne da s tem grejo te ljudje s trbuhom za kruhom, ampak prenesajo, prežule svoje družine in tako dalje, ampak tudi filipinska država se na tak način tudi bolj razvija. Ne? In konkretno tudi za Filipince vem, in oni, ne da jim je samo častiti v tujino, oni želijo tudi se tukaj dobro počutiti in pustiti dober vtis. No, to sem želela nekako podariti, to se mi zdi. In so zelo spoštljivi, jasno, zelo strežljivi in zaradi tega se mi zdi, da teh, bom rekel, teh državah, ki že veliko zaposlujejo to filipinsko delovno silo, zaradi tega so v teh državah te spodbude, se pravi, je to zadovoljstvo s to konkretno filipinsko delo nosilo tako veliko. Ne? Torej, če vaju povzamem, ne smemo se bati v bistvu tujine, tujcev. Je pa pomembno, kako in na kakšen način v bistvu jih integriramo, ne samo v delovno okolje, ampak na splošno. To so delavce, ki so tukaj jih pripravati. Točno to, kar si rekla, da se jih ne bojimo. Da se ne bojimo angleškega jezika, drugačne polti kože, drugačnih navad, ampak ja, da poskrbimo, da se oni počutijo dober tako, in da se mi z njimi počutimo dober. Okay. Ker konc koncev so šli v tujino zaradi tega, da bodo tudi v okolju, v katerem so, spoštovani. Ok, dotaknila bi se še te drugega izziva, tematike, kakorkoli govorila oziroma omenila si medgeneracijsko tudi sodelovanje oziroma delovanje večjih generacij v istih delovnih okoljih. Kako mogoče, Saša, vidiš delovanje mlajših generacij, starejših, ne nazadnje vključevanje mogoče starejše delovne sile ponovno nazaj v delovna okolja? Kakšni so trendi? Kaj nam trg delovne sile kaže trenutno? Aha, zdaj tako, trenutno so, bom rekla, zdaj štiri generacije, ki so na trgu dela najbolj aktivno, to je X, Y, milenice in pa Z. Te baby boom generacije se je počas že skoraj celo odmaknila, ne pa če v pokojitvi. Najbolj zanimiv izziv so te za generacije trenutno delodajalcem, to je ta generacija, ki je stara tam nekje do 28-29 let. In moram reči, da se veliko o tem pogovarjamo v podjetjih. In to je generacija, ki je mogoče malo drugačna in se ji ne smemo bati. Sej vemo, ne? Vsaka generacija ima svoje pluse in minuse, tako kot naša, tako kot tvoja Nataša. Ne? Nataša, Tina. Je pa tako, da to je generacija, ki želi nekaj več. Če mogoče sam ene par tako bom rekla, takih istočnic povem, kaj je za to generacijo začni značilno, to je generacija, ki je tehnološko najbolj digitalno pismena. To je prva generacija, ki je bila, ki se je zaposlila na daljavo, ki je imela razgovor na daljavo in ki je bila tudi odpuščena na daljavo. To je prva generacija, ki jim želijo imeti spoštljive odnose, dejansko spoštljive odnose, tako čutijo. In to je tudi generacija, ki želi videti smisel pri svojem delu. Torej, oni hočejo vedeti, zakaj nekaj delajo, hočejo imeti tudi odprto komunikacijo. Se pravi, želijo delati v dobrem kolektivu, v zdravem kolektivu in želijo vedeti, kam njihova pot gre. Se pravi, ne samo glede onboardinga, glede mentorstva, ampak tudi želijo vedeti, kam njihova pot gre, kje bo njihov nadaljni karierni razvoj. Je pa to generacija, ki je, bom rekla, tudi v enem delu majčkem drugačna, nam kar ni to, kad bilo, se pravi, so zelo trajnostno ravnani, okoljsko osveščeni in podobno. Zelo ima ta tudi socialni čut. Vendar si želijo delati.
Želijo delati, želijo stvarjati. Torej, mladi niso leni. Tako bom rekla. Včasih to slišim. Ja, zanimiv je podatek, ker sem ga zanč prebrala en članka, ne, že za časa Mikanđela, ne, ta je okay. Zanimiv. Ne. Že za časa Mikanđela so se te stari pritoževali, da so mladi leni. Ne, tako da, ne, nič novega. Tako, torej, nič ja. Novega. Ne. Okay. Je pa tako, glede na to, se pravi, na to dolgoživo družbo, kakor rtujemo, kakor se smo še že pogovarjali, da smo stara družba, poprečna stara Slovenca je stara 45 let, tako naprej. Mladi bo če dalje manj, zaradi razloga, kot smo se prej pogovarjali. In je prav, da v ekipah sodelujemo, se pravi medgeneracijsko. In kle se mi zdi pa res, in to dobri delodajalci zelo dobro že to prepoznavajo. A ne? Se pravi, da je prav, da so ekipe različne, različne generacijsko in pa da imajo tudi različne znanja. A ne? Starejši imajo neka znanja, neka druga bogata znanja, mlajši imajo pa neka sveža znanja, ideje in tako dalje. In zakaj ne bi sodelovali eno z drugim? Si konc koncev želimo vsi najboljši, a ne za sebe in pa seveda tudi za organizacijo, v kateri delujemo. Nataša, vem, da Mercator to prepoznava, da je potrebno delati na tem, da povezujemo generacije. Nam lahko zaupaš kakšno dobro prakso in kako mogoče ti vidiš to generacijo Z, ki je pri nas zdaj tudi počasi prihaja v delovno okolje? Ok, bomo na začetku gremo na ta primer dobre prakse na Mercatorja, ki mislim, da je res za trgovsko dejavnost ključen. Predvsem zato, tako kot sem prej rekla, imamo na eni strani deregulacijo poklica, imamo razvrednoten poklic prodajalca, opažamo, da vpis v srednješolske programe upada. Tako da mi smo tukaj, bom rekla, več kot zadnjih 5 let aktivno delamo s srednjimi šolami na način, da teorijo v srednji šoli povezujemo s prakso v podjetju, bodi si preko donacij učnih prodajaln. Mi smo 14. srednjim šolam donirali učno prodajalno. To pomeni, klasično učilnico smo spremenili v pravo malo prodajalno, kjer lahko dijaki praktični pouk izvajajo dejansko v pravi trgovinici se učijo. Ponosni smo na to, da vsako leto sprejmemo na prakso preko 300 dijakov, jih tudi septembra sprejmemo na obisk preko 400, to predvsem prve letnike, ki si res še ne predstavljajo, kako poklic prodajalca zgleda. Tako da delamo na večjih segmentih, kako mladim približati poklic prodajalca in tudi srednješolskim sistemom poskušati malo ponovno dvigniti ugled poklica prodajalec, ker čutimo, da kot največji delodajalec v Sloveniji imamo to poslanstvo in možnost ter priložnost. Kar se pa generacije Z tiče, ja, tudi mi se srečujemo z njo, prihajajo v delovna okolja, opažamo, da predvsem tisti, ki jih zaposlimo v prodajalnah, so bolj naklonjeni delu na blagajnah, torej ja, kjer je neka možnost dela z digitalno opremo, z računalniško opremo, odločajo se rajši za delo na tik-tak blagajnah, tako da mogoče jih res malo manj zanima klasično delo prodajalca, to je delo na delikatesi, na kruhu, tako da poskušamo tukaj najdeti nek kompromis, da oddelajo tam, tako kar reka Saša, želijo si delati in da imajo pač dodano vrednost. Kar je pa mogoče ta razkorak med generacijami, prej sem omenila to zlato generacijo poslovodi, ki se upokojuje, je še z nami. Želimo, da so to osebe, ki so predvsem mentori. Mladim generacijam, ki prihajajo in kar je meni pri generacijah ključno in kar se tudi mi trudimo v odnosu do poslovodi in do vodstva, je predvsem to, da se poslušamo in razumemo med sabo. Da res ni takih zaključkov, da je nekdo len ali na drugi strani, da je nekdo starejši počasen. Ali da nekaj ne zna, torej, ampak da, ne, da se razumemo med sabo in da si pomagamo do drugo druge generacije, poberemo tisto, kar je najboljše in kar se lahko od drugega naučimo. No. Torej, sodelovanje, to se mi zdi, da si tudi vsi želimo, ne glede na generacijo. Ja, en sam lahko naredi toliko, kot lahko, ekipa in tim pa lahko vedno naredi več in to je v bistvu sodelovanje. Ano. Zdaj, velikokrat ste omenile generacijo Z in jo povezale z digitalizacijo oziroma z neko višjo digitalno pismenostjo. Na kakšen način, vemo, da predvsem v podjetjih, kot je tudi naše Mercator, imamo izziv tudi z, bom rekla, digitalnimi veščinami oziroma nekim nivojem digitalnih veščin in veliko poskušamo delati na tem, da jih dvignemo. Kako lahko to generacijo uporabimo tudi zato, da spodbujajo tudi sodelavce k dvigu digitalnih veščin in jih upletemo tudi bolj v te tehnološke spremembe in trende v podjetju?
Jaz mislim, da ravno s tem, za sodelovanjem. Okay. Če smo naklonjeni sodelovanju in vidimo, da mlajši sodelavec razume in pozna tehnologijo, ne vem, konkretno v našem primeru, razume, pozna in redno uporablja aplikacijo MiMerkator, se poslužuje vsega, kar je tam dostopno, zna sam pogledati svojo evidenco delovnega časa, da pač enostavno starejši kolega, ki dela z njemu, bodi si ga sam vpraša za pomoč, ali pa ta mlajša oseba ve, da ima to varno in prijetno delovno okolje, da lahko starejšemu sodelavcu ponudi pomoč pri tem. Tako da še enkrat res sodelovanje in pomoč, da delamo. Kar opazujemo je res to, mlajši, ki pride, ja, to mislim, da je generacija, kako se že reče, ki se je rodila z kablom, z miško. S telefonom, s telefonom v roki, ja, travmo, ne? Tako da njim je res lažje, to tudi v trening centru opažamo. Nekoga naučiti onboardati na MiMerkator aplikacijo je bistveno lažje. Tudi starejša generacija, to je bil dobra izkušnja pri prehodu na digitalno podpisovanje pogodb. Ja, tudi mi smo imeli malo to skepso, nekdo, ki se upokojuje, ima 40 let delovne dobe, 60 let star, kako bo on zdaj podpisal digitalen sporazum, se niti maila nima. Nobenih težav, to vsi obvladajo. Ampak res je to, da veš, kam se obrniti, ko potrebuješ pomoč. Saša, imaš mogoče še ti kakšen dober primer prakse iz trga na temo digitalizacije oziroma digitalnih veščin? Kar se tiče tega medgeneracijskega sodelovanja ali pa kako v bistvu v takih podjetjih to dvigniti, delati na tem, ne pustiti samo, da upamo, da bo nekdo aplikacijo razumel in znal uporabljati, ampak da spodbujamo kot podjetja uporabo. Tega je če dalje več na trgu dela oziroma med delodajalci, kjer so prepoznali, da so njihovi zaposleni največji kapitala. Zdaj pa ni to zdaj pomenu, z katere generacije izhaja in delodajalci, ki delajo veliko na prepoznavnosti ogleda kot zanimivega, atraktivnega delodajalca, ne samo pri privabljanju novih sodelavcev razvoju, ampak tudi za zadrževanju. Tako da teh delodajalcev v Sloveniji res če dalje več, ker delavcev ne bo. In tukaj so res dobre prakse in jaz tudi vidim na terenu, ko se pogovarjam s kadroviki, dejansko veliko to starejšo generacijo želijo opolnomočiti, a ne? Pred leti, oziroma ne tatoša, ti boš to še dobro vedela, je bil ta razpis ASI, to je bilo se pravi za starejše zaposlenje, kjer se je šlo še mreka digitalizacija, gre za razvoj digitalnih veščin, tako naprej. Tako da te delodajalci, ki to prepoznavajo, kjer pač so, bom rekla, kjer si ljudje zaposleni želijo biti v stiku s trendi, stiku z tehnologijo, robotizacijo in industrializacijo, seveda to spodbujajo. In se mi zdi tako nekako na tak način je prav, ker konc koncev nišče se ni rodil s telefonom v roki, oziroma razne te generacije, ki smo jo prej omenili, ampak dobesedno se ni rodil nišče. In se je treba to priučiti. In se mi zdi, da je prav, da te generacije med sabo sodelujejo in dejansko tudi vidim, da sodelujejo tudi v načinu mentorstva. Tako kot Nataša rekla, sodelovanja, tukaj pa načinu mentorstva, se pravi, da tudi mlajši sodelovec pomaga za nasveti, pokaže, kako to je, starejšega sodelavca, da se sooči z, bom rekla, z neko naprednejšo tehnologijo, aplikacijo ali karkoli. In to je, se mi zdi, da je tisto srčika dobrega odnosa in pa nekega kolektivnega odnosa v ekipah, ki si ga vsi želimo, ne glede na generacijo. Zdaj, če povzamem, vse te izzive in nekako jih dam v eno, bom rekla, eno besedno zvezo, govorimo o nekih spremembah, ki se dogajajo pač na trgu dela. Tudi veliko je globalnih sprememb, gospodarskih sprememb in tukaj me zanima, glede na to, da smo pri vizionarjih in gledamo v prihodnost, kako vidite potem vlogo kadrovske službe HR-ja pri vseh teh spremembah, ki mogoče celo nas porivajo tudi v spremembo samih poslovnih modelov. Kje je tlele ta močen del kadrovske službe? Bi mogoče, kar je začela, Nataša, ti boš pa to verjetno odznala zelo praktično. Jaz vidim na terenu, jaz sem vsak dan stiku z mnogimi kadrovskimi menedžerji. Tukaj so, bom rekla, še možnosti, so še izzivi, kako bi bila lahko ta kadrovska funkcija bolj prepoznavna v tem poslovnem okolju. So že zelo veliko res dobrih praks, kjer v podjetjih prepoznavajo HR
bom rekla, funkcijo kot strateškega partnerja. Vendar v nekih manjših okoljih ali pa v nekih, bom rekla, odvisno spet od branže, so pa še možnosti za izboljšave. A ne? Tako da kadrovska funkcija je nekje še vedno velik še operativna oziroma administrativna služba in jo tudi imenuje kot kadrovska služba. Z nazivom ni nič narobe, bolje pomeni vsebina dela. A ne? In kot, če se mogoče navežem na tudi na prejšnje moje odgovore, podjetje, ki prepoznavajo svoje zaposlene kot najboljši kapital, ki spoštuje svoje zaposlene, spoštujejo tudi, če dalje bolj, spoštujejo tudi službo, se pravi službo za upravljanje z ljudmi, se pravi, kjer je pač delak z človeškimi viri, če smem to besedo mogoče uporabiti, ne? In tudi seveda se ta kadrovska funkcija spreminja in postaja, če dalje bolj strateški partner vodstvu, kar se mi zdi edino prav. Vsekakor. Bi potrdila, Nataša. Bi potrdila vsekakor, tako da ja, zelo poznamo ta termin, kadrovska funkcija je strateška funkcija in partner poslovodstvo. Že nekaj časa o tem govorimo. Že nekaj časa o tem govorimo, ja, ampak to ne pomeni, da zgolj kadrovsko funkcijo pripneš v strukturi svoji, ki jo imaš direktno na poslovodstvo in rečeš, zdaj pa ima strateški pomen. Ampak je ključno, da obe strani, tako poslovodstvo in kadrovska funkcija, dejansko tu živita. Da vključujeta drugo vsakodnevne procese. Kar se meni zdi pomembno z vidika kadrovske, je predvsem, da kadrovi, ki znamo poslušati. Da smo prisotni, poslušamo, smo mogoče prisotni tudi na popolnoma biznis sestankih, ravno zaradi tega, ker da smo lahko in živimo to poslanstvo, da smo strateška funkcija, moramo v prvi vrsti seveda razumeti tudi poslu, to poslu, ekonomiko poslovanja, da znamo potem s kadrovskimi odzivi odgovarjati na to. In pa res to vsakodnevno sodelovanje, da smo prisotni, da smo podporni steber, da smo tisti, ki pomagamo pri vsakodnevnih razmišljanjih, kam, kako naprej, na kakšen način, ja, tudi našim naročnikom, tudi oni se soočajo s temi izzivi, o katerimi smo se pogovarjali na trgu dela. Mislim, da Mercator, tako kot smo velik, vsak dan kdo potrka na vrata pa reče, joj, rabim še 2-3 sodelavca, ne? Ki je na kakšen način jih lahko čim hitreje dobim in tle treba iskati nek kompromis, neke rešitve. Jaz sem zelo vesela, mislim, da v Mercatorju to pomen te funkcije ne na vse zadnje potrjuje tudi včeraj pridobljeni certifikat Employer Partner. Ja, da, je potrditev, da ja, delamo prave stvari, delamo dobre stvari, seveda vedno so priložnosti za izboljšavo, tako da se veselimo vsega tega, kar izporočila nakazuje, kje lahko funkcijo še izboljšamo in upamo, da naslednje leto pa še dvignemo malo pomembnost in vsebino naše funkcije. Jaz bi mogoče tukaj še dodala, ne, tako, veliko se pogovarjamo, HR je enako srce organizacije, a ne? In postaja res strateški partner in všeč mi je to, kar si Nataša rekla, a ne? HR-ovce oziroma kadrovik, no, mora znati poslušati, mora znati slišati, predvsem pa se mi zdi tukaj zelo pomembno, še dva momente, mora imeti rad ljudi. To ta in pa seveda debelo kožo. Oboje. Ampak kljub samo v prvi vrsti pa more ostati človek. Človek. Začutiti, zaslišati ta bit organizacije, ne, in znati. Biti človek, ne, z svojimi plusi in minusi, ampak da ve, kaj mu je poslanstvo. Delo z ljudmi. Pa zaupanje moraš imeti. Ljudje morajo imeti ta občutek, ki pridejo do tebe, da se lahko kadrovski funkcije odprejo. Da lahko se pogovarjajo o izzivih, temah, ki jih žulijo in kadrovska se vedno potem znajde nekje vmes. Na eni strani si z eno nogo na strani delavca, na drugi strani si z nogo pri poslovodstvu, pri vodstvu in si tam vmes. In moraš vedno znati hendlati, ja, predvsem, da iščeš to sredino, da na koncu ostaneš človek do vseh, ampak da tudi razumeš in podpiraš posel. Tako da vedno ima tega žongliranja. Tako. Super. Jaz verjamem, da boste obe na svojih področjih oziroma na kadrovskem področju na koncu dobro žonglirale tudi v prihodnje. Hvala vama. Hvala za povabilo. Ja, z veseljem. In za prijeten klepet. Klepet, ni bilo hudega, ne? Ne. Super. Ne. Super. Torej, kot smo slišali, se trg dela z vsemi gospodarskimi spremembami, ki se nam dogajajo, dinamično spreminja, a hkrati ponuja tudi veliko možnosti za razvoj in rast. Ne pozabimo torej slediti spremembam, se izobraževati in prilagajati. Saj verjamemo verjetno vse, da je to ključ do uspeha v današnjem hitro spreminjajočem se okolju. Skratka, dragi dami, hvala in verjamem, da se srečamo še kaj kmalu. Hvala.
Hvala. Hvala.